pozdravljeni na Mad Max The Producer kanalu. V tem videu vam bom predstavil, kako se montira oljno črpalko na motor, kako se ugradi set cilindra z batom in kako se ugotovi razmak med batom in glavo. Vabljeni k ogledu. To je montaža oljne črpalke. Oljno črpalko je potrebno pred montažo napolniti z oljem, da je vse dobro namazano oziroma da se ob prvem zagonu ne zavrti na suho, ker se lahko poškoduje oziroma zariba. Tukaj nanašam silikonsko tesnilno maso. Montaža turbine za hlajenje. Montaža kompresorja. No, na tak način sem se lotil montaže semeringa glavne gredi. Ponavadi se ga da zabiti s kladivom, vendar ta je šel v svoje ležišče zelo natesno in sem se pač znajdel na svoj način, ki ga prikazuje video. Tole je jermenica glavne gredi, ki sem jo predhodno spoliral na delu, kjer ima stik s semeringom. Pred montažo jo je potrebno namazati, ker se veste, vse gre lažje, če je namazano. Pri montaži moramo biti pozorni na moznik,
ki se nahaja na glavni gredi, da se ujame z jermenico. To je vijak glavne gredi in ima levi navoj, tako da ga moramo prišraufati v levo. Dosta je. Pred montažo cilindra in bata na motor moramo prvič podrobno premeriti dimenzije, da se ujemajo s starim setom. To je podložka za niveliranje višine bata. Na tak način sem prestavil ojnice in vse dobro namazil z oljem. V setu je nov sornik, ki je varovan z Zegnerjevim obročem. Mamma mia, c'è nič ponovo. Nećeš trošit ništa. To so novi ojnični ležaji, ki jih pred montažo z obeh strani namažem z mastjo in nato vstavim v ležišče ojnice. Na tak način sem vstavil v motor set bata in cilindra. In nato prišraufal ojnico na glavno gred. Takole, glavo smo probali, ventilček smo dali ven in evo, kaj se je zgodil, ful ima lufta, tako da, evo, ventil, še malo po svetu, tole ventil,
zelo je slab. Ne? Tako da na tem mestu tukaj je pa v bistvu puščal. Tako da ga bomo, ne bomo zdaj klele sedeže v ventilov popravili, zato ker je glava nova tako pocen, da bomo kar nekaj. To je glava. Tole 912, 913. No, pa da bilo. Kot novo. Kot novo. Evo. Imaš kaj, da študiraš, primeš novo glavo in jo daš na avion. Ko še tjeli šravki so zdravi, a ni to lepo. To je pacin za spajkanje, s pomočjo katerega sem ugotovil višino bata oziroma distanco med batom in glavo. Zvil sem ga v špiralo in namestil na bat na del, kjer je v zgornji mrtvi točki bat najbolj približan glavi. Namestiti je potrebno glavo na cilinder. In enakomerno približati vse vijake. To je zelo pomembno, da ne poškodujemo sedeža glave, saj nima tesnila. Vse štiri vijake zategnemo približno na 50 Nm. Potem je potrebno zavrteti glavno gred tako, da v zgornji mrtvi točki bat stisne cin ob glavo. Glavo odmontiramo. Tole je stisnjen cin. Potem je potrebno še opraviti meritve. Meritve so v vseh treh primerih pokazale 1,3 mm, kar je zadovoljivo, saj je toleranca za ta motor 1 do 1,3 mm. V primeru, da bi meritve pokazale manj kot mm, bi moral pod cilinder namestiti primerno podložko. Če bi pokazalo več kot 1,3 mm, bi moral odvzeti podložke pod cilindrom, tako da bi se približal tolerančnim meram. A šta je ovo? Koju? Šta je ovo jelo? Prikazi neko šipe u šugo. Aha,
Sipe v šugo. V šugo, da, isto, kako še ga jutra poje. Aha, super. Župe, pa samo ovo je v šugo. Da probam ovo. Probaj. Tam je puha, kriva i kašno. Dobro je, stvarno je dobro. Ma je dobro. Super, još. Hvala za ogled, več pa v naslednjem delu.